Že spet delam brezplačno reklamo za Slovenijo in Gorenjsko. Pojdi na izlet in se nadihaj svežega zraka. Po možnosti z Renault Kadžarom. Renault zdaj zadnje čase prenavlja svoje motorje. Prišel je tisti 1,3-litrski bencinski motor, ki moram reči, da je perfekten, pa smo ga že parkrat testirali v različnih verzijah. Pa tudi tale 1,7-litrski dizelski motor, ki je zdaj prišel tudi v Renault Kadžarja. Testirali smo ga že v Nissan Qashqaiu. Pa da zdaj vidimo, kako se obnese v takem avtu, če te zanima Kadžar. S pogonom na vsa 4 kolesa, oziroma 4x4. Ker se tele barve tiče, je meni zelo všeč. Zakaj bi si človek pokupoval, ne vem, 50 odtenkov sive, če imaš lahko kaj takega, pa avto zanimiv zgleda, ljudje ga pogledajo, pa še vedno lahko tudi eleganten, ne? Ne pade tako v oči, da bi rekel, groza. Zdaj se moram pomnašati tako kot kakšni popularni youtuberi, ne? Pa bom nekaj naredil, ej stari, veš kaj smo skupili, ma to ne moreš verjeti, lej. Zdaj bomo pretlažnik odprl, pa bom tole ven potegnil, cela nova kamera, pa to ne moreš verjeti, to bomo zdaj uporabljati za to, da bo boljši video, a je bilo to v redu, ne vem. Skratka, kamerman ima svoje podjetje, Tesla Center, in zdaj v bistvu sponzorira vse skupaj s tem, da je kupil tole kamero, ki je precej draga, tako da, če imaš kakšno svojo drago, pa hoš še kakšno kozmetiko, ji lahko tam kupiš pri njih, če pa tudi kakšne terapije rabiš magnetne, pa tudi to ponujejo, tako da bomo to odplačali. No. Kadžar je SUV, ki ni dolgočasen ali pozabljiv. Tako spredaj, kot tudi zadaj, so naredili zanimive linije in podrobnosti z lučmi. V notranjosti ni ničesar, kar sedaj še ne poznamo. Digitalni instrumenti na sredini, infotainment zaslon brez fizičnih tipk in klimatske nastavitve, katerih mali zasloni se skrivajo v samih gumbih. In ker ima testni model pogon na vsa kolesa, je tu tudi gumb za nastavitev sistema. Skoraj ne moreš verjeti, skoraj november je že, pa je zunaj 26 stopinj Celzija. Poletno. Ampak preden se zapeljamo, pa govorimo o tem motorju, bi rad najprej malo se pogovoril o enem vprašanju, in to je, zakaj? Zakaj bi si kupil močnejši motor? Dosti ljudi reče, jaz ne rabim močnejšega motorja, ne rabim vseh tistih konjev pa navora. Jaz rabim samo avto, ki me bo pelal od A do B, ekonomično. Močnejši motor bo več porabil, več bo stal na začetku in ja, to je res, ampak jaz mislim, da je to napačno mišljenje. Ti bi moral razmišljati na tak način, da močnejši motor te bo bolj nasmejal. Pa ne samo zato, ker boš pritisnil, pa se boš, imam moč, ne? Ampak pomisli na to, imaš lepo hišo in če imaš lepo hišo, hočeš imeti tudi lep vrt. No in potem boš zaradi tega šel izbrati, ali pa po vsej verjetnosti bo to izbrala tvoja žena, eno lepo drevo za na ta vrt. Ne bo nič kaj dodalo samo skupaj, ampak vsakič, ko boš prišel domov, pa naj boš dobre ali pa slabe volje, boš rekel, to drevo je pa res lepo. In te bo spravilo še v boljšo voljo. Vesel ga boš. In tako je tudi pri motorju, ne? Ko boš vozil, si ne boš nikoli mislil, zakaj nisem izbral tisti močnejši motor, ker bi rabil mečken več moči tukaj, karkoli že delaš, ali prehitevaš, ali voziš nekam, pa nekaj vlečeš.
Z močnejšim motorjem pa tega problema ni. Ja, ne rabiš vseh tistih konjev in navora ves čas, večino časa ne, ampak ko pa jih imaš na voljo. Zato jaz mislim, da bi si človek moral izbrati močnejši motor. Pri tem Renault Kadžarju mi je zelo zanimiva ena zadeva in to je, da ima prvič tale novi motor, 1,7, no, zdaj ni več novi, ampak 1,7 litrski, ki zamenja tist 1,6 litrski, ima več navora, več konj, pa seveda manj porabi, ne? Ampak ta avto ima pogon na vsa štiri kolesa in pa tale šeststopenski ročni menjalnik. In menjalnik je v redu, čeprav tako prestave zelo daleč sega, ne, od ene do druge, moraš kar nekaj premikati. Ampak, kar me bolj preseneča je to, da so sama prestavna razmerja zelo kratka in mislim, da je to tako kot malo predača Dusterju, kjer je prva prestava tista malo za offroading narejena, ker pač nimaš reduktorja tukaj noter. Tako da imaš pol tem v bistvu skoraj, da samo pet prestav, tista prva je zelo kratka. Ampak, potem je pa zelo presenetilo tako dobro kot tudi slabo poraba. Sem si predstavljal, poraba bo v tem avtu zelo visoka, ker je pač močnejši motor pa večji, težji avto, ampak ne. Pri normalni vožnji v mestu sem porabo spravil do 4,7 litrov na 100 km. Kar je za tak avto neverjetno. 4,7! To je zelo malo. Pa ne, da ne pozabimo, da ima še 4x4 tisto parazitno izgubo in vse skupaj. Ampak po drugi strani, pa na avtocesti se pri 130 km na uro skoraj dotakne že tam blizu 3000 obratov na minuto. Zakaj? Zato, ker so prestavna razmerja tako kratka. In to se mi čudno zdi, ne? Še posebno s takim močnejšim motorjem bi se človek rekel, pa se ni problema, tukaj ima lahko ta avto tudi daljše prestave zaradi tega. Ampak jaz res mislim, peta in šesta bi morali biti daljši za ekonomijo, predvsem po avtocesti. Ampak predvidevam, da je pač niso razvijali posebej menjalnika za ta motor, ker bi to pač koštalo dosti več. Ker se pospeška od tega avtomobila tiče, s tem motorjem, evo, čez. S prvo začnemo, ki je res kratka, pa gremo skoraj do 4500 vratov, čeprav tam že zmanjka haska, evo, 90 km na uro. Ne? S takim večjim avtomobilom. Tako da bi jaz rekel, da ta motor bi res moral ti razmišljati o tem kot tisti osnovni motor, s katerim boš začel, če boš kupil ta avto. Nič manj. Ja, seveda, to ni Formula 1, ne bo ta avto naredil v nek blazen dirkač in tudi to ni mišljen kot nek dirkač, ampak definitivno pa ne bo Porsche, s katerim se boš moral vsem umikati, zato ker si tako počasen. Tako da, še posebno, če pomislim na to res presenetljivo nizko porabo, ker je hecno, ne, ker ima dosti nižjo porabo v mestu, kot pa na kakšni avtocesti, ampak ne, s to nizko porabo je res ni slaba odločitev. Ampak zadeva, ki me mogoče preseneča najbolj pri tem avtomobilu, je, da je v kombinaciji s tem motorjem, pogonom na vsa štiri kolesa in bla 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 in kakšen avto je, ne, malo večji, da postane res tako uporaben za vse stvari. Prvič, ima veliko prostora zadaj, dvakrat sem ga uporabil, sem podrl zadnje sedeže in ga popolnoma nabasal zadaj z praznimi kartonastimi škatlami, ki sem se jih moral znebiti in ni problema, ne? Se pravi, veliko prostora. Drugič, pogon na vsa štiri kolesa ima, če seveda se za to odločiš, kar pomeni, da če imaš kakšno vikend hiško tam nekje v hribih ali pa če veliko sneži, ne bo problema, večinoma. In pa nazadnje, saj vem, da se ponavljam, ampak ta poraba je res fantastična za tak motor pa tak večji avto. Ne, zdaj,
Trenutna poprečna poraba je 5,4 litrov na 100 km. S tem, da sem tam nekje 70 do 80 km naredil po avtocestah. In seveda, kot sem rekel prej, tale avto po avtocestah ni najbolj ekonomičen zaradi kratkih prestav. Ampak, če se voziš večinoma po avtocestah, zakaj potem sploh razmišljaš o SUV-ju? Potem razmišljajo o kakšni limuzini z daljšim prestavnimi razmeri. Ampak za to, kar pa tale je, pa če se voziš predvsem po mestih in hočeš SUV, fajn. Osnovni Kadžar z novim dizelskim motorjem se začne pri 30 500 evrih in je na voljo le z ročnim menjalnikom in pogonom na vsa kolesa. Za model z najvišjim paketom opreme in vsemi dodatki pa boš odštel 34 000 evrov.